pozdravljeni. Ime mi je Dušan, zaposlen sem v Centru šolske in šolske dejavnosti, točneje v Centru Ajda na Koroškem. Za naše najmlajše osnovnošolce in njihove družinske člane smo pripravili posnetek z gibalnimi vajami in igrami, ki vam bodo popestrile naporno šolsko delo v teh novih pogojih. In tisti, ki smo kakšno leto, oziroma dve, tri, starejši, dobrodošli v družinskih jogarijah. Družinske jogarije je zabavna praksa joge, ki umirja, sprošča, daje našemu telesu prožnost in elastičnost in spodbuja zdrave gibalne vzorce. Vabim vas, da se mi pridružite v udobnem sedečem položaju, torej se usedemo na tla, potrebujete samo udobna oblačila, vadbo lahko izvajate tudi na tleh oziroma vadbeni podlogi. Pa se namestimo v sedeči položaj s prekrižanimi nogami, torej se usedemo po turško. Odložimo dlani na kolena in nekajkrat z rameni zaokrožimo nazaj, rišemo čim večje kroge. Nato se ustavimo. Naslonimo dlan ob dlan, se bomo spremenili v čebele. Torej močno podrgneš dlan ob dlan, da začutiš, kako ustvarjaš toploto, kako se tvoje dlani segrevajo, postajajo tople. In sedaj prikrijemo oči. In se spremenimo v čebelice. Naredimo globok vdih in z izdihom ustvarjamo zvok. Pod svoja ramena.
ostanemo tukaj, oziroma starši ostanemo tukaj, malenkost mlajši otroci pa poskusimo naslednjo vajo. Torej, z svojimi nogami se poskusimo popraskati po glavi in si popraviti frizuro. Tako, meni, kot vidiš, ne uspe, mogoče uspe tebi. Se popraskam po glavi. Starejši otroci imamo malenkost manj prožno hrbtenico kot mlajši. Ok, pa gremo počasi. Na vzdol. Se z rokami odrinemo nazaj. In zgradimo še eno hišo. Dvigni rito proti nebu. Z rokami se odrivaj navzgor in nazaj. In zdaj se z rokami sprehodi nazaj proti prstom. Na nogah se jih dotakneš. In pobrišemo tla iz leve proti desni. Če ste doma oziroma izvajate vadbo v hiši, boste mogoče mamici malenkost pomagali in očistili tla. Ok, super. In zdaj se spremenimo v žabo. Peljemo rito navzdol proti podlagi. Dlani odložimo na podlago. Rito potiskamo navzdol in smo čim večja žaba, glavo potiskamo navzgor proti nebu. In zdaj se, tako kot vrana, sprehajamo počasi naprej. Naprej. Odlično. Če mi uspe priti do sprednje strani podloge, brez da se prevrnem, je to več kot super. Ok, pripeli svoje roke naprej. Odlično. In zdaj naša vrana sreča leva. Ok, pa bomo zaprli oči in bomo naredili globok vdih. Pa dvignele v desno taco in z izdihom zarjove. Ok, pa ponovimo to trikrat. Vdih. Odlično. Ostanemo za trenutek tukaj. In se počasi dvignemo navzgor do stoječega položaja. Pa bomo skupaj potovali v vesolje. Se spremenimo v raketo. Prepletli bomo prste na rokah. Stegnemo kazalec in palec. Odlično. Stopimo na podlago in dvignemo svoje roke čim više navzgor. Naredimo raketo in pogledamo proti nebu. In bomo našo raketo izstrelili. Tri. Veje plapolajo,
v vetru listki šelestijo. In zdaj lahko nekajkrat močno pihneš. Mogoče prevrneš Atija oziroma mamico, da vidimo, katero drevo je najmočnejše, ima največje korenine. Če želiš, lahko tudi koga požgečkaš in ga pohecaš. Odlično, super, odloži nogo na podlago in gremo še na drugo stran. Super, tako veje razširimo v prostoru in se malenkost upogibamo v vetru. Lovimo ravnotežje. Ta ni enostavna. Zahteva veliko ravnotežja in koncentracije. Ok, sprostimo nogo na podlago. In se počasi usedemo. Pa postavimo stopali skupaj. In smo se spremenili v kaj? V metuljčka. Ok, in metuljček leti, kolena približujem čim bližje podlagi, trup pa čim bolj poravna. In se nekajkrat zibam levo in desno. Če želim, zaprem oči, nato se ustavim na sredini in čim bolj približam nosek metuljčka podlagi. Nekateri boste lahko čelo naslonili na podlago, ostali bomo ostali oziroma počakali nekoliko višje. Kolena skupaj, odložiš dlani nazaj in vklopiš brisalce. Nekajkrat pomaknimo kolena iz ene strani proti drugi. In tako smo pripeljali današnje druženje, današnjo vadbo joge do konca. Upam, da ste se ob njej nasmejali, zabavali, se nekateri mogoče še malenkost bolje spoznali. Pa se vidimo kdaj drugič. Čau, čau!